ko prestrašena surikata sicer 4-krat udari pred slonom, potem pa takoj naslednji hip pobegne. Vsaj tako se mi je zdelo. Nekako še najbližje se mi zdi primerjava s kakšnimi misicami, ki so izvoljene za mis sveta. Morda pa zato tako obupan izraz Tanje Fajon. Pa je podaril vse, Podaril je vse, kar so pravzaprav gradili, ne? Dobrodošli v tedenskem safariju po politični savani, v podcastu, ki ga spremljajo levi in desni. Pa tudi sredina, desni in levi. Nad namočeno savano se izmenjujejo vremenski alarmi, naš mister savane Robi pa tolče z roko po mizi. In kot na kakšnem lepotnem tekmovanju obljublja svetovni mir. Škoda, da še nima super računalnika, ki ga je napovedal prejšnji teden, no ima pa Janez spet svojega super Karla, čeprav ga prejšnji teden ni napovedal. Z vami sva Mirko Majer in Peter Merše. In zdi se, da naš mister savane vstopa v vse večje težave. No, poglejmo si, kako se je tresel podij v Združenih narodih. I want to say this out loud and clear to the Israeli government. Stop the bloodshed. Stop the suffering. Bring the hostages home and end the occupation. Mr. Netanyahu, stop this war now. Ja, moram reči, da se najbolj poistovetim s tem smehom Vojka Volka, sicer pa Peter, moj čisto prvi komentar na tole je, da imajo Združeni narodi za razliko od našega državnega sveta očitno precej močan pult. Ne? Drži, ne? In zanimivo je tudi, ne, da pravzaprav je ta izjava kontradiktorna sama sebi. Po eni strani končajte vojno, po drugi strani pripeljite talce domov. Ni mar prav to tisto, kar Benjamin Netanjahu v Gazi počne? Ja, in glede tega tolčenja po pultu, mogoče še to, ne, tudi udarci, tisti 4 so bili bolj v slogu, veš, ko prestrašena surikata sicer 4-krat udari pred slonom, potem pa takoj naslednji hip pobegne. Vsaj tako se mi je zdelo. No, sicer so pa kamere v dvorani razkrile še marsikaj. Golobov prvi svetovalec, ki ga vidimo, ne, za mednarodne zadeve, Vojko Volk, je ob tej šefovi, da ji rečem kar eskapadi, dobesedno bruhnil smeh, kar po mojem iskreno ni ravno reakcija, ki jo išče nek državnik svetovnega formata, ko želi pustiti na polno dvorano, sicer ni bila polna, nek globi vtis. Sploh, ko govorimo o vojni in grozotah, kot je Gaza. Tako, in zraven vidimo zelo pomenljiv izraz na obrazu Tanje Fajon, zelo apatično mu je zaploskala, pogovorno bi rekel, da je imela nek tak poker face, popolnoma brez čustev. Na drugi strani dvorane pa, to je bilo prej na hitro vidno med aplauzom, je veliko več navdušenja pričakovano pokazala Tina Gaber. Ne? Zdaj, moji diplomatski viri, ki so v ozadju seveda spremljali še kakšno drugo reakcijo, bolj pomembno, naprimer reakcijo gostiteljev te generalne skupščine Združenih narodov, torej Američanov, ne, pa pravijo takole, da je bil ta govor tako zelo velika polomija v očeh Amerike, ne, da ga razviti svet v bistvu zelo težko razume, da bo pa moral Robert Golob zaradi tega pristati na kakšno zakulisno umazano delo več. Bolj konkretno, v bistvu me opozarjajo v tem kontekstu na obisk direktorja CIA v Ljubljani, ta teden v torek je bil, ne, ki ga je vlada sicer javno predstavila tako zelo nedolžno kot vljudnostni, ne, kot da je prišel na kranjsko klobaso in potico, recimo. Ne. V resnici pa naj bi gospod Burns, ne, ki mislim, da ima z vodenjem CIA precej dela in nima časa za vljudnostne obiske, bolj ali manj prišel povedati, kaj bo v prihodnje potrebno čisto operativno oddelati za ameriške, posledično pa, ker gre pa za zgodovinske zaveznike, tudi za izraelske interese. Ne. Seveda, ne, in pravzaprav prvi koraki so že bili narejeni, preden greva na to, morda še to. Ne. Slovenski mediji, neodvisno od tega, kateri strani bolj pripadajo, oziroma so bolj naklonjeni, so ta govor, recimo, dajali v neke zgodovinske kontekste. Eni ga primerjajo z Reaganom, ko je pozval Gorbačova naj podre Berlinski zid pred Brandenburškimi vrati. Drugi recimo ga primerjajo s samim Hruščevom in njegovimi diktatorskimi potezami. Vsekakor pa ne s Castrom, ker ni imel napisanih govorov, ne?
Drži, ne. Tako da jaz sem pa pravzaprav nekako še najbližje se mi zdi primerjava s kakšnimi misicami, ki so izvoljene za mis sveta, ne, izbrane za mis sveta, ko potem vehementno napovejo, da si bodo prizadevali za mir na svetu. V bistvu mi želiš reči, da je bil govor napisan za Tino Gaber in da bi ga bolje izvedla od Roberta Goloba. Zagotovo vsaj bolj graciozno, če že kaj drugega. Ne. Kaže pa še nekaj, ne, se mi zdi izjemno enodimenzionalnost našega premierja, torej popolno nerazumevanje za neka tehtnejša vprašanja. Ne, recimo, ni treba daleč, da dobimo recimo neke bolj konkretne analize, ne, recimo že hrvaški premier, to je sosednja država, nam zelo sorodna, Andrej Plenković, ne, je podal bistveno bolj smiselno, bistveno bolj jasno razlago in tudi ne, seveda ne gre tukaj zgolj za enega bad guyja, ne, ki bi, če uporabim ta slengovski izraz, bulijal, ne, vse ostale v regiji, ampak gre enostavno pravzaprav za bistveno kompleksnejše probleme, tudi ne nazadnje za preživetje Izraela. Ne. Ja, razlika med Plenkovićem in Golobom pa je, ne, da je eden šolan karierni politik, drugi pa ne, šolan karierni čudežni deček slovenske energetike, kot smo poslušali pred volitvami. Naprimer, ne. Nekaj takega. Kaj praviš? Ne? Predsedovali smo Varnostnemu svetu Združenih narodov, ne? Se pravi, naj bi igrali vlogo nekega posrednika, prav posredniško tole tovčenje ni, ne? Ne, pravzaprav, zdaj zanimivo je to, ne, kot je slišati nekak iz teh diplomatskih bolj krogov, ne, je naša ekipa teh diplomatov, ki so vodili to predsedovanje, pravzaprav se zelo trudila in tudi dokaj dobro svojo nalogo opravila od Tanje Fajon navzdol. Morda pa zato tako obupan izraz Tanje Fajon, pa je podaril vse, kar so pravzaprav gradili. Ne. Zdaj, logično je, da v enem mesecu ne pride do spremembe strukture varnostnega sveta in tako naprej, ampak ne nazadnje Slovenija tudi svojo vlogo, pravzaprav pozicijo, geostrateško pozicijo v Srednji Evropi, na pol poti med Rusijo in Ameriko, v NATO pa hkrati povezana z Rusijo, dobre odnose imamo tako z Izraelom, že iz časa Jugoslavije in kasneje, ko smo imeli recimo v času osamosvojitvene vojne veliko sodelovanja in kasneje potem in ne nazadnje tudi sploh aktualna vlada recimo s Palestino, ne, kjer so pravzaprav že naredili nekaj napak z tistim nepremišljenim priznanjem, pa vendarle ne, smo imeli neko to vlogo, zdaj pravzaprav smo se postavili dobesedno na stran Hamasa. Ne. V javnosti se premier zelo rad postavi nekam, ne, tako kot tule na pro-palestinsko stran, v ozadju se mi pa zdi, da se dogajajo zelo zanimive stvari, tudi ta teden so se kar nekaj takih nabralo, ki kažejo prej obratno od tega, kar premier govori javno, ne, in prav v torek, ko je bil šef CIA tule in je stiskal roko, kot bova videla svojemu slovenskemu kolegu Jošku Kadivniku, ne, se je zvrstilo za moje pojme kar malo preveč na ključi. Že ta slika mi je sicer zanimiva, deluje kot bi ameriški, ne, vodja CIA tako močno stisnil roko slovenskemu kolegu, da gre našemu kar malo na jok. Morda ni tako močno stisnil roke, verjetno pa je prej stiskal kaj drugega, oziroma spet v besednjaku slovenske politike, morda trl kakšno zadevo. Ja. No in isti dan, ne, je na Brniku v precej nenavadnih okoliščinah zasilno pristalo tole transportno letalo, ki ga vidimo z nevarnim tovorom, ki je sicer priletelo po kratkem postanku iz Frankfurta proti Izraelu in tu zdaj seveda stvar postane zanimiva. Hkrati pa ne, prav v torek tudi novica, da iz južnega Jadrana, tam nekje okoli Črne gore, proti Luki Koper pluje tovorna ladja MV Catherine, na kateri naj bi bilo razstrelivo namenjeno Izraelu, sicer na vmesnem postanku proti Poljski, Češki in Slovaški, kjer naj bi seveda proizvajalci orožja potem to distribuirali naprej. No zdaj, ne, če gremo na Golobova stališča, kako mora Netanjahu takoj končati vojno, iz uprave za pomorstvo so ob tem tovoru, ki pluje proti Luki, gladko odgovorili Amnesty International, da bo seveda ladji dovolili ukrcanje, če bo zanj zaprosila in tega ne bodo prepovedali, kar mi je padlo v oči, ne, potem ko vidiš obisk CIA, vplutje ladje, pristanek letala, ki je namenjeno v Izrael, pa je zelo zamotan takšen triki diplomatski odgovor nekdanjega predsednika in tudi dolgoletnega diplomata pri Združenih narodih Danila Türka, ko je dobil vprašanje, ali gre res za samo naključja. Poglejva to. Poglejva.
Je pa verjetno zgolj na ključe, da je bil danes tudi direktor CIA v Sloveniji. No, gledajte, veliko se dogaja. Slovenija je članica NATO, Slovenija je tesna zaveznica Združenih držav Amerike. Čudno bi bilo, če bi recimo ostala popolnoma izolirana od vsega tega dogajanja. Zdaj, kaj pa točno je to dogajanje in kakšne posledice bo imelo, o tem je danes še prezgodaj govoriti. Mislim, da je treba z vsemi zdaj seveda govoriti, ampak to morajo početi velike sile. No, se mi zdi, kot bi Danilo Türk v bistvu delal korekcijo in popravke za Robertom Golobom. Najprej je izrekel pomenljivo, da smo definitivno tesen zaveznik Američanov, ker če poslušaš Goloba, lahko hitro dobiš drugačen občutek. Pa tale zadnji stavek, se pravi, naj vse skupaj počnejo vele sile kot neko svarilo, če že ne kar direktna kritika Golobu, naj prepusti stvari tistim, ki so višje v prehranjevalni verigi. Ja, veliko na ključi, pravzaprav se mi zdi, da se v tem kontekstu pojavlja in ne nazadnje tudi lahko, bi rekel, neke vrste, ne bi bilo prvič, da bi Slovenija bila kaznovana, recimo prejšnjič, ko se je to zgodilo, so ušli v javnost prisluhi, ki so potem zavozili recimo temu arbitražo, ampak imaš še nekaj zanimivih podatkov. Ja, poglej zdaj ta dejstva, ki če jih zložiš v vrstni red, so res kar pomenljiva, Nerazkrito dejstvo je, da je Airbus A300, to je to letalo, ki sva ga prej pokazala, ki je pristalo na poti iz Frankfurta proti Izraelu. Najprej, kar je res zanimivo, je, da je o pristanku in potem o vseh podrobnostih, o tem, kaj je na krovu, kdaj grejo naprej in tako naprej, poročal pri nas medij oziroma portal, ki nastopa na Balkanu in tudi v Sloveniji kot filijala oziroma franšiza ameriškega CNN. Se pravi, nekdo, ki je obveščen recimo z ameriške strani. Potem naslednja zanimiva stvar je to, da so ta prisilno prizemljeni Airbus na Brniku parkirali ravno ob bok Boeingu C-17, to sem dobil iz zanesljivih virov, s katerim je v Ljubljano pripotoval že omenjeni direktor CIA. Zdaj, je pač majhno letališče. Majhno letališče gneča, tudi definitivno bi tudi potnike na redni liniji Frankfurt-Ljubljana parkirali ob CIA, zagotovo. In zdaj, če kupimo uradno verzijo, po kateri so bila na letalu neke vnetljive snovi, tekočine za baterije, kisline in podobno, pa mislim, da bo še kdo podprl mojo tezo, da je kar malo nenavadno, da ta nevaren eksploziven tovor parkiraš ob najbolj delikatnem ameriškem letalu ta hip na evropskih tleh. In potem pazi, še posebej pa vse skupaj postane zanimivo ob dejstvu, ki nam ga je filijala CNN v Sloveniji kar malo prihranila ali pa zamolčala, če hočeš. In sicer, da je bilo to letalo pred zasilnim pristankom pri nas v Ljubljani, to isto dopoldne, samo kakšni dobri 2 urici na postanku v Frankfurtu, zgodaj zjutraj pa v resnici tja v Frankfurt priletelo iz belgijskega Lieža. Pozor, iz tistega letališča, ki se je maja-junija v belgijskih medijih pojavilo v odmevnem škandalu, namreč tam so novinarji razkrili, da preko Lieža proti Izraelu, še prej pa iz New Yorka preko Velike Britanije, je bilo transportiranih v času vojne v Gazi okrog 70 ton orožja za Izrael. Ja, in tudi potem, ko so pravzaprav Belgijci zadevo ustavili, je pač Izrael najdel vod prek, mislim, da San Marina, če se prav spomnim, in letel še vedno po tej isti ruti, po kateri bi letel tudi ta avion. Prevoznik oziroma lastnik tega letala, če pogledaš na Flight Radar, je družba iz San Marina. Potem, ko sešteješ ta dejstva, se sestavlja neka slika, kjer lahko po mojem pod črto rečeva, da Robert Golob pa če zaradi svoje domače podobe ali pa tudi zaradi simpatij Tine Gaber še tako nastopa pro-palestinsko, realno politično gledano hočeš nočeš še kako nastopa kot izvajalec pro-ameriških, torej tudi pro-izraelskih interesov v tej naši regiji. Vsekakor, tudi sestal se je recimo te dni v New Yorku z novinarjem, mislim, da Washington. Ja, tako je. Zdi se mi, da je stekla v ozadju njegovega surikata točenja po pultu, je stekla v bistvu akcija pranja slovenskega imidža, torej, da smo res pridni izvajalci ameriške politike, kot bi lepše rekel Danilo Türk, tesni zavezniki. In v tem kontekstu sem opazil te dni Vojka Volka, ki se je prerežal kot pečen maček, da je spet hvalil tisto aretacijo ruskih vohunov, ki smo jo na nek način tudi opravili za Američane, in del tiste izmenjave jetnikov
Lavrov, je bil tudi v Rusiji priprti novinar Wall Street Journala, ki je tule na sliki z Robertom Golobom. Skratka, tolkli smo po pultu in rekli, Izrael, takoj končajte vojno, v ozadju smo se pa hiteli na vse možne načine opravičevati Američanom. No in kakšno težo je imelo to tolčenje, ne? Pravzaprav dogajanje v Izraelu oziroma na Bližnjem vzhodu še vedno lahko rečemo nekoliko eskalira. Ne? Konec prejšnjega tedna so najprej ubili Hasana Nasrallo, vodjo Hezbolaha, to je bil pravzaprav izjemen uspeh tudi na zadnje za izraelske obveščevalce, kajti Nasrallo so pravzaprav lovili ali pa preganjali Američani in Izraelci že skoraj kakih 30 let, ko je bil na čelu Hezbolaha. Včeraj so menda potem uspeli ubiti še njegovega naslednika, kar sicer zaenkrat še ni uradno potrjeno, ne? Tudi ni še točnih informacij o tem. Ne? Operacije na območju Libanona Izrael izvaja sicer v omejenem obsegu, pri čemer je jasno tudi, da je Hezbolah nekoliko še iz tistega napada z walkie-talkie, ki je bil tudi izjemno precizno izveden strani Izraela, ohromljen. Ne? In kot neko maščevanje je potem Iran ta teden tudi napadel Izrael, kjer so potem s pomočjo ZDA in Velike Britanije in njihovih naprednih sistemov uspeli te stvari tudi nekako omejiti. V bistvu situacija po Golobovem govoru eskalira, ne? Se mi zdi skoraj tako, kot bi ga svetovni voditelji, vsaj te na Bližnjem vzhodu, poslušali na mute, ne? Se pravi, niso vedeli, kaj je rekel, videli pa so tisto tolčenje po pultu, pa so rekli v Izraelu prav, bomo pa še mi malo bolj odločno udarili. Ne? Res, kot bi bil nekako takšen vtis. Ja. Težko se je znebiti drugačnega. Sicer pa, ko smo v zakulisju in v ozadju, kar malo je potihnila komisarska saga, kjer pa se ravno v zatišju pred zaslišanji komisarskih kandidatov, ne, za novo komisijo von der Leyenove seveda največ dogaja takrat, ko javnost ni pozorna. No, ta teden je bil izveden pravzaprav monitoring konfliktov interesov. Marta Kos se je znašla. Treba je sicer povedati, da se je 23, in to so tudi naši mediji zelo poudarjali. Veš, ko kuhaš njoke, ne, je znamenje, da so kuhani, ko priplavajo na površje. In tako vedno znova iz 27 kandidatov Marta Kos nekam pokuka proti vrhu, tokrat med 5 kandidatov, ki so prijavili malo bolj obsežno premoženje od vseh ostalih. Ne? No, našli so tudi konflikt interesov pri njeni, mislim, da nekdanji službi. Torej, neko svetovalno podjetje v Švici oziroma lobistično podjetje iz Bruslja. Sicer pa številka je lepa, ne? Za najne gledalce. Marta Kos pravi, da ima po varčevalnih računih tam nekje 1 milijon evrov približno. Drži. In tudi dejstvo je, ne, da brez te ugotovitve posebnega odbora, ki se imenuje, mislim, da Juri, da ni navzkrižja interesov, kandidat sploh ne more do zaslišanja. Ne, tudi v prejšnjih mandatih mislim, da so nekaj 2 kandidata ostala že na tem situ. Ne, res, da so sicer 23 kandidatom dali čas za dodatna pojasnila, tako da zdaj bomo videli, ali bo Marta Kos uspela prepričljivo dodatno pojasniti. Ja, zdaj, če pride do zaslišanja, so ta na sporedu od 4. do 12. novembra, v torek, menda zdaj čez nekaj dni izvemo točen datum, ko naj bi zaslišali Marto Kos. Sicer pa slišim, da je znotraj EPP, ki je seveda tudi skupina von der Leyenove, daleč najbolj aktiven pri lobiranju oziroma zbiranju glasov proti Marti Kos, dolgoletni evropski poslanec SDS-a Milan Zver, in da je nabral že kar nekaj glasov iz Španije in Poljske. Morda sploh to s Poljsko ni tako brez povezav s preteklostjo Marte Kos. Ne, Marta Kos ima pravzaprav največje težave ravno pravzaprav na teh proruskih stališčih, ki se ji očitajo, in tukaj so Poljaki izrazito občutljivi, pa verjetno ne le Poljaki. Do proruskih stališč so izrazito občutljivi tudi Estonci, Litovci, Latvijci, nenazadnje tudi kakšni Čehi, Romuni in tako naprej. In pa pravzaprav iste države, ne, imajo težave tudi recimo z nekom, ki bi sodeloval v službi državne varnosti oziroma pač ekvivalentih, ki so jih komunistični režimi imeli po teh sistemih, kar pa še vedno niti nista edini težavi, s katerimi se sooča Marta Kos, kot že omenjeno lobiranje oziroma njena služba v svetovanju in pa tudi mobbing na teh veleposlaništvih. Ja, zdaj, da bi midva lahko danes bolj zanesljivo trdila, da bo imela resne težave s potrditvijo na odboru, ne, manjkajo v EPP še nemški glasovi proti Marti Kos, tu imam pa takšne informacije, da Nemci znotraj EPP skupaj s von der Leyenovo še malo čakajo, da se jim ne bi pretirano maščevalo kakšno rušenje liberalne kandidatke. Ne. Liberalci bi namreč od EPP obratni smeri potem gotovo rušili najšibkejšo kandidatko, ki menda prihaja iz Bolgarije.
V Bolgariji pa imajo zelo šibko desno vlado, namiguje se, da se izteka mandat, ne, in visi na nitki, in zdaj v EPP niso prepričani, da bo tudi nov bolgarski kandidat iz njihovih vrst, in to je zdaj težava. Namreč ta Bolgarija je ravno 14. glas von der Leyenove oziroma EPP-ja v 27-članski komisiji, torej je to tisti glas, ki zagotavlja večino. Ne. Drži, ne, morda si lahko Marta Kos lobira za padec vlade v Bolgariji, kjer bi to nekako njej olajšalo pot do komisarske strukture. Ne, vsekakor pa morda je... ima kakšno povezavo v Bolgariji Aleksandar Čeferin, glede na to sva prej nismo omenila, ne, da je Marta Kos med svojimi klienti v tistem obrazcu o nasprotju interesov razkrila, da je njena stranka tudi UEFA pod vodstvom Aleksandra Čeferina. Ne? Drži, ne. Zdaj pa mislim, da je čas za kakšno Fata Morgano, ne, ki smo jih tudi ulov imeli. tedna, ne, da razčistiva, je bil v bistvu kar Robert Golob osebno. Ne. Fata Morgana je pa tudi en tak zelo zimzeleni obraz iz slovenske politične scene, namreč Karel Erjavec se vrača na velika ali mala vrata, kakor kdo želi, ampak kot lesi, ne, na to me je najbolj spomnil. Nazadnje je bil mandatarski kandidat KUL-a, torej tistih, ki so rekli grdi Janša, pojdi čim prej. Pričemer je bil bivši predsednik stranke s 5 poslanci. Tako je, in tokrat se vrača v politiko menda, tako je slišati neuradno, celo v dogovoru z Janezom Janšo, da morda še stavek pojasnim, preden pogledamo izjavo, dobil naj bi nekakšno misijo taktičnega drobljenja glasov na levici, kar je kar nekako ima neko logiko. Ne. Cilj sta 2%, kar pa sta spet 2 muhi na en mah, solidno državno financiranje za človeka, ki je zadnja leta bil SP-evec, ki jih ta vlada ne mara. Ne? In seveda vsak odstotek, ki bo zmanjkal Prebiliču in še komu, ne, nekje okrog sredine ali pa malo levo, bo seveda tudi koristil Janezu Janši. Predlagam, da pogledamo, s kakšnimi besedami se vrača Karel. Morda še to, ne, Karel kot SP-evec res ni verjetno med tistimi bolj propulzivnimi. Ki bi zaposloval druge. Ne? Tako je. Nekaj 100. Tako da tudi z ustanovitvijo stranke ne bo nobene težave, ker seveda je potrebno 200 podpisov, ki so overjeni na upravni enoti. Program temelji na 4 stebrih, in sicer prvi steber so upokojenci, zdravstvo in šolstvo, drugi steber varnost in migracije, tretji steber gospodarstvo in kmetijstvo, četrti steber pa je podnebna politika. Ja, če pogledaš, govoril sem malo o Prebiliču, pa je manj odstotkov, ne, se v bistvu, ko govori o programskih nastavkih, zelo spominja na Vladimirja Prebiliča, sploh ne, kot Prebiličev obramboslovec, je tule Karel dodal varnost, ne, res je, da je bil tudi obrambni minister v preteklosti, pa zeleni prehod, na katerega je tudi Prebilič stavil v zadnji kampanji za evropske volitve. Glede Prebiliča še to, v minulih dneh se je še ena pomembna figura zimzelena oglasila v zvezi z njim, Milan Kučan v enem od intervjujev, in to je zanimiva formulacija, da se mu Prebilič zdi nepopisan list, da torej, zdaj ponavadi je to celo pozitivna stvar v slovenski politiki, ampak mislim, da je Kučan želel povedati o njem ne vem nič. Ne? To pa tudi nisem prepričan, če mu ni s tem stavkom pri določenem delu volivcev naredil reklame. Ali pa naredil signal, da imamo dovolj novih obrazov. Ne? Zdaj, če ena stvar, ki smo jo pridobili na zadnjih državnozborskih volitvah, ne, je to, da smo se znebili strank, ki so v imenu nosile svoje ustanovitelje oziroma predsednike, in da smo se znebili stranke, ki je bila pravzaprav sindikat upokojencev, čeprav te funkcije dejansko potem niti ni zares opravljala. To sta bili 2 anomaliji v slovenskem prostoru političnem, ki pravzaprav jih nikjer drugje skoraj po svetu ne poznajo. Ne? In zdaj ironično se vrača pravzaprav novi Desus stranko Karla Erjavca, celo uradno naj bi se najverjetneje tako imenovala, torej stranka Karla Erjavca. SKE oziroma lahko tudi stranka konca ere, bomo videli čigave. Zanimiva je ta pozicija strank, ki ciljajo na upokojenske glasove, zdaj tudi že nastaja gneča, malo desno od sredine bo to lovil Pavel Rupar, sicer še ne vemo čisto ali z lastno stranko ali ne, na levi Desus, ne, bivša stranka Erjavca poskuša z Vladom Dimovskim. Dejstvo pa je, ne, da ko Erjavec pravi, dovolj imamo amaterjev, prihajamo stare sable nazaj, ima do neke mere prav. Ne? Ja, kar je zdaj ironično, da je pravzaprav ta
lahko rečemo, permanentni klovn slovenske politike, bistveno bolj izkušen. Politike pa treba priznati, da pravzaprav za upokojence je v času svoje kariere na čelu Desusa, ki ni bila kratka, naredil bore malo, ne? Zdaj pa kot kaže, očitno požira tudi svoj ponos. 1000 evrov minimalne pokojnine, ne? Mislim, da še danes upokojenci nimajo 1000 evrov Ja, pokojnine. si jih lahko namažejo predvsem na kruh. Sicer pa govorila sva mislim, da prav v prejšnji epizodi, ne, o meji 15% točk na anketah javnega mnenja, ki jih je zdaj trčila vanje Svoboda in sva rekla, vedno se na 15 začne panika. Res se je začela, Petra. Ja, Obračunavajo med sabo po novem. in to celo znotraj poslanske skupine Svoboda. Ne. Bil je zanimiv spopad ta teden med Miroslavom Gregoričem, ne, ki je eden starejših poslancev Svobode, bolj izkušenih, bolj modrih in tudi bolj samosvojih. Ne. Lahko bi ga celo nekako primerjali morda z nekdaj famoznim Polnarjem, ne, iz stranke Desus. Ne. Zapel pa je svojo bodočo šefico. Ne. Ja, tako, z neuradno, še nepotrjeno Natašo Avšič-Bogovič, ki naj bi prevzela poslansko skupino Svobode. Moram reči, da se že pozna odhod najnega prijatelja Boruta Sajovica med ministre, ker ta enotnost v poslanski pisarni Svobode kar malo kopni, takoj, ko je morda malo razjahal iz te svoje naloge. Ne? Bo pa verjetno treba počakati še nekaj mesecev, preden bi dejansko lahko zasledili tudi resnične izstope, ne, vsaj tako nekako moji viri iz parlamenta. Je pa morda ravno Gregorič med tistimi prvimi kandidati, na katere bi lahko ciljal Anže Logar, če bi se lotil nekdaj napovedane recimo nove poslanske skupine, v katero želi dobiti vsaj še kakšnega poslanca iz drugih poslanskih skupin. Gre tudi za kar visoko izobražen kader doktorja znanosti v vrstah Svobode, ne? Malo intelektualno nepredvidljiv, tako da ja, mogoče ga res kdo proti izteku mandata pobere. Kar se tiče Golobove vlade in tudi poslancev Svobode, pa se mi zdi, da kritika, ki jih najbolj zaboli, je prišla v soboto, mislim, da minulo soboto v intervjuju za Večer. Sva že omenila Milana Kučana, ko je rekel, da vidi ves problem Slovenije v zadnjem času v diletantskih politikih brez izkušenj. Ne? To pa praktično samo, da še ni imena in priimka povedal zraven, drugo je rekel vse. In hkrati zanimivo, Kučan pravi, da se je tudi ta anti-Janša naboj ravno zaradi diletantov do neke mere izpel. No, in če smo že pri diletantih, ne, izrazito diletantsko se ta vlada loteva tudi zdravstva. Ne, če smo pred časom, v začetku njenega mandata, poslušali, da vlada Roberta Goloba stoji in pade na zdravstvu in zdravstveni reformi. Mislim, potem bo vsak čas padla. Mislim, da bi bilo prav, da bi tudi najni kolegi morda opomnili še na kakšno tako izjavo. Ja, še drugič smo gledali po tistih nočnih vrstah v Ljubljani, ne, smo zdaj gledali noro kolono ljudi, kot v kakšnih časih realsocializma v vrsti v Slovenski Bistrici za nove zdravnike. Tako da predlagam, da pogledamo en kolaž najprej o razmerah na terenu, ki so katastrofa. Drži, da v zdravstvu, mi smo zelo globoko v zdravstveni reformi. Telovadnice je bila kolona, ne? Ljudje tu si vzeli dopuste, da čakajo, da pridejo na vrsto. Kaj ne rečem, da je zdravstvo v... Najprej lepo pozdravljam vse, ki ste zdaj očitno ostali pred vrati zdravstvenega doma. Žal je vpis pacientov za danes končan. Tako bi otprilike prešteli ljudi, koliko bojo pobrali oziroma jih bojo upisali, ne pa da smo čakali tu po 5 ur. Ko smo pa skoraj bili, oziroma kako uro bi še rabo, da bi čakal, pa so rekli, da pa nič več ne sprejemamo. Prej je povedal pričo vseh, da so prihajali ljudje z večjimi karticami, z 10 celo in so pisovali več ljudi naenkrat. No, kako dvojna merila pa ima vlada, ko gre za vprašanje zdravstvenih domov in njihovih torej problemov, ne, pa smo lahko... Dve identični situaciji, samo dva precej različna župana in potem tudi povsem drugačne Golobove besede. Poglejmo, ne? Za primarno zdravstvo je odgovorna v celoti lokalna skupnost. Danes smo se sestali v zasedbi, kot jo vidite, na eni strani župan mestne občine Ljubljana, gospod Zoran Janković, na drugi strani minister za zdravje Danijel Loredan Bešič, z enim samim namenom. Dejstvo je ena stvar, da smo mi dolžni en in drugi, se pravi država in glavno mesto, z roko v roki reševati problem, ki je ta trenutek najhujši problem v tej državi, govorimo o zdravstveni krizi.
da je za kaos, ki je nastal v zdravstvenem domu Slovenska Bistrica, pač odgovorno vodstvo zdravstvenega doma, ki ga imenuje občinski svet Slovenske Bistrice. Te stvari bomo reševali z zaprtimi vrati, mnenja niso enaka, vendar na koncu je potrebno najti kompromis v dobrobit slehernega prebivalca Ljubljane in Slovenije. In slučajno veste, tako vi kot jaz, kdo je župan Slovenske Bistrice. In verjamem, da ga vsi dobro poznate iz opozicije, ker je vaš vidni član. In verjamem, da smo danes uspeli na nek način zgladiti nesoglasja za nazaj, zato da bomo v bodoče delali v korist bolnikov za naprej. Upravičilo je iskreno, tudi tukaj iskreno upravičilo, župan. Te dve upravičili iskreno sprejmem in zame stvar zaključena. Za Jankovića je zaključena, ampak za ljudi pa ne. Če živiš v občini, kjer župan ni všeč premierju, pač ne boš prišel do zdravnika. Ja, kaj pa ne? Kaj nas pa stane? Mislim, da če dava šalo na stran, nič v resnici bolje ne prikaže Golobove dvoličnosti kot ta posnetek, ki smo ga pravkar pogledali in kaže, da mu je v bistvu za državljane, ki jih ima v vsaki priliki polna usta, v resnici zelo malo mar ali pa čisto vseeno. Vlada se ukvarja z Ljubljano, kot smo slišali Jankovića, z roko v roki in tako naprej, kjer ima tudi svojo veliko volilno bazo, sindikate, javni sektor in tako naprej in župana, ki seveda velja za Golobovega človeka ali pa bolj po prehranjevalni verigi Golob velja za županovega človeka, medtem ko mu je v isti situaciji v Slovenski Bistrici popolnoma vseeno, pa naj se tisti župan, ki ga podpirajo SDS, SLS, NSI in njegova direktorica kar lepo sama znajdeta. Sicer sem pa, da se navežem na Jankovića, te dni mislim, da v Reporterju videl naslovnico, da je Janković najvplivnejši Golobov prišepetovalec in spet popravljam kolege. Mislim, da je treba Jankoviću priznati na levici toliko politične avtoritete, da je bolj Golob tisti plahi prišepetovalec ob Jankoviću idejah. Ja, in ko smo že pri tem, da se sami znajdejo, sami se morajo znajti tudi bolniki onkologije v Mariboru, pa stanovalci, ki jim vlada noče izplačati ustreznih odškodnin za stanovanja, ki jih bodo morali podreti. Ja, to, da v zvezi s tem poteka v Mariboru dobrodelna akcija, v bistvu je še ena nespodobnost. Pravzaprav se zdi, da se gradi. Mislim, ena stvar, ki smo jo doživeli z tega, mislim, da se Slovenci počasi navajamo na to, da morda se bomo odklopili od te vsemogočne socialistične države in začeli morda sami prevzemati nekoliko več odgovornosti, kar je tudi morda navezano na večjo podnetnost. Socialisti rešujejo socializma. Ja, in ne nazadnje, pravzaprav so socialisti tisti, ki pospešeno drvijo našo državo v povsem zasebno zdravstvo, ker bo pač javno enostavno kolapsiralo. Se je to, ker mi dva rada govoriva o oranžnih, ki so v ozadju marsikaj tudi dogovorjeni, se res zdi, kot da so eni in drugi v bistvu skupaj za privatizacijo oziroma liberalizacijo zdravstva. No, pravzaprav se mi zdi, da so celo eni bolj tisti, ki so bolj glasni za javno zdravstvo, bolj delajo za samo. Podobno kot tolčenje po pultu, pa izvajanje ameriške politike na slovenskih tleh. Tako nekako. Da se navežem še malo na Jankovića, imaš tudi ti ta teden zanimivo anekdoto iz prestolnice v zvezi z županom. Ja, zanimivo. Ta teden v soboto poteka pohod za življenje, pred samim dogodkom pa so organizatori pripravili eno manifestacijo na Kongresnem trgu. Letos je dogodek varovala policija, tako da ni prišlo do incidentov, ko bi kakšna svetovalka predsednice republike trgala zastavice, so jih pa morali potem organizatori podreti sami, ker jim je na grbo poslal pravzaprav inšpekcijo župan Zoran Janković, češ, da kljub temu, da so dogodek prijavili, nimajo vseh potrebnih dovoljenj za uporabo prostora in zato ne smejo v travo zapičiti zastavic. Ja, ni za manj šerif, mu pravijo tudi ljubljanski šerif, dokazano ga motijo celo papirčki na tleh v prestolnici, kaj šele zastavice, ki niso njegove. Oziroma, kaj šele obrazi ljudi, ki so preživeli splav in na ta način pričujejo o resničnosti te težave, pravzaprav za posameznike. Tako da tukaj spet imamo neka zanimiva dvojna merila občinarjev, pa gre enkrat za Magnifikov koncert, enkrat za pohod za življenje, enkrat za DM-ov tek, nihče ne ve. Pa za hrošče in podobno, ki jih moti nočni hrup. Ko govoriš o dvojnih merilih, pa mimo še ene teme nikakor ne moreva, normiranci, In na ta dvojna merila je bil zelo lepo opozorjen, v bistvu takoj po pristanku iz New Yorka, najprej na dvojna merila, ko gre za takojšnje reševanje romske problematike, potem pa še na dvojna merila glede normiranih in navadnih SP-jev, pa predlagam, da pogledamo tisto izjavo Jožeta Horvata. Gospod predsednik vlade, v New Yorku ste tolkli po mizi, jaz tega ne bom storila. Vas pa pozivam,
Ustavite nasilje v jugovzhodni Sloveniji. Takoj. Normiranci so lani ustvarili 2,3 milijarde evrov prihodkov in na to plačali 158 milijonov evrov davka. Normiranci, navadni SP, pa so lani ustvarili 7,3 milijarde evrov prihodkov in plačali 84 milijonov evrov. Torej, običajni podjetniki imajo 3,2-krat več prihodkov kot normiranci, a so plačali polovico manj davka kot normiranci. Podatki, ki ste jih rekli, držijo. In veste, kaj te podatek pravi? Da vsi tisti normalni SP-jevci, ki so dejansko obrtniki in podjetniki, ki dokazujejo svoje stroške, plačujejo davko še manj. Torej, kje je sploh problem? Zdaj bojo tudi te, ki do zdaj jim ni bilo treba dokazovati stroškov, pač dokazovali stroške in če jih imajo, bojo plačali davka še manj. O čem se potem pol sploh pogovarjamo? Vam jaz povem, če se pogovarjamo. Da velika večina teh, za katere se vi borite, dejansko drugih stroškov nima. In zato je tak hrup. Samo zato. Ne zato, ker bi bili obrtniki ali podjetniki in ki bi zaposlovali druge ljudi. Ampak ker gre za SP-jevce, ki so samozaposleni in ki nimajo drugih stroškov kot svoje lastne plače. In si pač želijo optimizirati, kljub temu, da imajo prihodkov 100.000 na leto, jim še ni dovolj. Ne more se človek znebiti občutka, ko posluša na eni strani objektivne podatke, da bo cel izplen te vojne proti normirancem 12 milijonov evrov, kar je v 17 milijardah proračuna praktično nič, ne? Pa še to samo v teoriji, ker ljudje vedno na koncu najdejo kakšen svoj obvod, ne? Da gre bolj za neko kulturno vojno, pravzaprav proti določenim interesnim skupinom, tudi zdravnikom med njimi, pa kakšnim svetovalcem in podobno. Mislim, da jih je premier zelo jasno naštel. Ja. On je naštel, citiram, to so IT-evci, visoko izobraženi, odvetniki, ki so si na ta način zmanjšali tržno obveznost. Mislim, da v neki drugi situaciji omenil še zdravnike. Torej, pravzaprav tukaj konkretno omejujemo zelo produktivne, recimo, ne nazadnje IT-evce pravzaprav vlada s temi istimi ukrepi skuša privabiti iz tujine, ampak Bog ne daj, da bi bili davčno ugodni. In še ena stvar, kjer je Golob zelo jasno zavajal, omenja, da recimo ti, ki se bližajo 100.000 evrov letno, da to za njih pomeni 8.000 evrov neto. Neto. Kar seveda nikakor ne drži, pri teh 8.000 evrih prihodkov, ki niso plača, ki so zasluženi na trgu in niso garantirani, se vsak mesec praktično tretjina gre v prispevke, ne? Torej nekje 2700 gre v davke in prispevke, od teh 8000, in še tudi ostalo, potem, če ima kaj stroškov, tukaj ne govorimo o prevozu na delo, malici, regresu in tako naprej, to vse to vključuje. Se pa spomniš, da ko gre za bruto in neto, te manipulacije Robertu Golobu niso tuje že odprej, ko še ni bil v politiki, ko je bil šef GEN-I-ja in je slovenska javnost izvedela za njegovo letno plačo. Takrat, ko mu je to ustrezalo, je na novinarskih konferencah govoril o neto, ker se seveda sliši manj, zdaj, ko mu pa še drugače, je pa bruto tudi v redu. Niti ne bruto, česar pa nažalost se mi zdi, velika večina Slovencev pravzaprav niti zares ne razume in to je tisto, kar Golob pravzaprav tukaj izkorišča, ne nazadnje dejstvo, da pravzaprav po raznih raziskavah v Sloveniji 400.000 ljudi ni pismenih oziroma so zelo slabo pismeni, torej pomeni, da imajo težave z razumevanjem zahtevnejših besedil, kot je položnica ali oglas za delo, imajo težave z matematično pismenostjo in reševanjem kompleksnejših problemov. Če bi bil nekoliko nesramen, 400.000 je pravzaprav številka, ki odloči volitve, ne nazadnje 410.000 in nekaj volivcev je volilo Svobodo, pa da ne bo pomote, ne mislim, da so vsi ti volivci nepismeni, je pa se premier, se mi zdi, da se svojim obnašanjem kaže na to, kot da nagovarja pravzaprav ravno te. Ja, mislim, da so neuki volivci kar lepo porazdeljeni, po vseh strankah, sicer najbolj pa seveda po dveh največjih in če že omenim to drugo največjo SDS, moram pa reči tole, na neko podcenjevanje zgodovinskega spomina volivcev kaže dejstvo, da so se ta teden uskladili s Svobodo okrog statusa manjšinskih dveh poslancev v parlamentu, ki sta po novem lahko tudi lokalna funkcionarja in to ni več v nasprotju z njuno službo poslancev. Zdaj, tako bom rekel, ko se Janez Janša dogovori s Svobodo, je to vse v redu in je to morda celo državotvorno. Ko se kakšna druga manjša stranka, konkretno NSI na desni, dogovori s Svobodo, pa so na X-u Janeza Janše veliki izdajalci. Še dobro, da imamo toliko nepismenih volivcev.
No, sicer pa, ko sva pri številkah, ker veliko sva jih natrosila v tem zaključku epizode, prijetno sva presenečena tudi nad vašimi prvimi odzivi po približno enem mesecu tedenskega safarija. Več kot 1000 vas že redno spremlja najino delo, tako da bi se vam zahvalila za to zaupanje, za vse vaše odzive, komentarje in tudi predloge. Z moje strani, pa mislim, da kar z najine skupne, pa tokrat posebna zahvala gledalcu Borutu iz Tržiča, ki se nama je takole oglasil celo med svojim delovnim časom. Poglejmo. Hvala, Borut. Jaz vem in pa razumem, da osebno javnost najbolj iritiram ali pa del javnosti takrat, ko rečem, da vlada dela dobro. No, gospod Borut, zdaj vemo, da zmorete ta stavek tudi hitreje kot običajno, sicer pa Peter, vesela sva, ne, da poslušajo tudi ministri, samo upava, da se kaj prime od tega. Ja, in naj se to tudi nadaljuje, naj se gledamo še naprej. Tako, se vidimo naslednji teden. Nasvidenje. Nasvidenje.